trikrat vojni vej pika za rolaj si slovensko musko. Trikrat vojni vej pika za rolaj pika si. Pesem ima neko svojo zgodbo, neko svoje sporočilo. Od skladbe Odhajam z vetrom je ena taka lepa jesenska balada. Meni zelo ljuba skladba, ena izmed najlepših na moji novi plošči. In kot sem že prej rekla, no, vsaka skladba ima neko svoje sporočilo. Težko bi rekla, ne, kako se razlikuje od ostalih, ker načeloma samo svoja, ne, vsaka posebej. Ja, imeli smo to anekdoto, da pravzaprav smo hoteli nekaj kadrov posneti na strehi nebotičnika, ampak je bilo malo nevarno, no, pa se mu režiser ni upal na streho. Jaz sem sicer se, ne, ampak smo se potem odločili, no, da snemamo pa na eni drugi lokaciji. Ja, ko pogledaš nek grob osnutek spota, je tako, no, si zelo presenečen, vznemirjen, ne veš, kaj pričakovati. Bilo nekaj popravkov, nekaj stvari, ki me zmotili, to sem tudi povedala in smo potem tudi popravili in spot je super. Najboljši kadri, kar smo jih posneli, tako da... Dragi obiskovalci spletne strani za rolaj.si, lepo vabljeni k ogledu mojega čisto novega video spota za skladbo Odhajam z vetrom. Jaz upam, da vam bo všeč. Odhajam z vetrom, še pred zoro bom odšla.
www.zarolaj.si slovensko muziko. www.zarolaj.si.